Vedno z ljudmi, ki so uspešni, je povezano in so večje tarče pač v javnosti. Zame Forum 21 pač pomeni neko iniciativo, družbeno iniciativo, civilno družbeno iniciativo, ki se je izrazila potrebo po nekem dialogu v slovenski družbi, ki je potekal, žal je bil tako stigmatiziran in zadeva še naprej deluje, funkcionira, ima svoj določen odmev, vpliv in tam se diskutirajo pomembne zadeve, relevantne teme o današnjem usodi Slovenije in nimam razloga, zakaj ne bi šel. Kdo ga je stigmatiziral? Zakaj ste to rekli, da je bil Forum 21 stigmatiziran? Ja, tako je bil stigmatiziran kot nek gospodarski lobby, kot nek politični lobby s političnimi ambicijami in tako naprej. To so mediji predvsem iz te strani pač zadevo zapopadli, predvsem kot neko podaljšanje, kaj se Milana Kučana in tako naprej. S tem, da mislim, da so se začeli kar, na začetku so bile to zelo kakovostne, dobre debate, diskusije na forumu, da je bilo predvsem interesa, tudi gospodarskega. Jaz sem predvsem forsiral tam gospodarske teme. Potem se je pa zadeva malo po volitvah z Janezom Janšo razvodenela, nekateri ljudje so pač pričakovali od foruma, da jih bo morda, da bo to neka politična zaslomba. In ker pač to forum tega ni nudil, je kar velika večina ljudi iz gospodarstva izgubila interes za nadaljno sodelovanje. Poglejte, tega sem se navadil iz te stvari pač vzameš, ker viš, kako stvari funkcionirajo na zahodu. Ne? In predsednik Clinton je še vedno predsednik. Ne? Kljub temu bil sem član njegovega foruma tudi 12 let in njega smo vedno vsako ga je naslovil kot predsednik Clinton. In tako je tudi nekje v Evropi. Predsednik Kučan je prvi predsednik Republike Slovenije in mislim, da ima pomembno vlogo v slovenski zgodovini. Zame pozitivno. Samo v zgodovini? No, ali mislim, tudi tudi sedaj? Tudi, seveda, trenutno, verjetno, tudi še vedno. Ne vsega občutka nisem imel, pa v vsake družbi, še posebej v manjših družbah, seveda, kaj sem, kako bi rekel temu, morda občutek tega, kakšnega zavidanja, morda večji, ampak to obstaja v vseh državah. Obstaja knjige na to temo, ki sem prebral, tudi za Ameriko in tako naprej, analogična knjiga napisana na to temo, pro tega Witch Hunta in vedno z ljudmi, ki so uspešni, je povezano in so večje tarče pač v javnosti.